Pozdravljeni. Danes bom razložil dinamiko dopisovanja preko telefonskih SMS sporočil. Kaj pomeni, če ti ženska na sporočilo odpiše šele po nekaj urah, kaj pomeni, če ti ne odpiše več ali pa je pozabila odpisati in kaj lahko narediš v takih situacijah. Velja za ženske, ki jih zapeljuješ in prav tako za žensko, ki je tvoja punca. Povedal bom več možnih primerov, saj obstajajo izjeme, ko si ženski privlačen, a zaradi opravičenega razloga ne odpiše takoj. Prav tako ti bom dal navodila, kaj narediš, če opaziš, da namerno odpisuje več ur na tvoje sporočilo. Najprej osnovno, če ti ženska na sporočilo odpisuje dlje časa kot eno uro, to pomeni, da nima visoke privlačnosti do tebe in posledično nizek interes. Zato tudi, ko dobi tvoje sporočilo, na njega odpiše šele, ko je njej priročno, naprimer, ko je dolgčas. Ko si ženski zares privlačen, bo do tebe čutila visok interes in bo na tvoje sporočilo odpisala takoj, ko ga dobi, oziroma ob prvi priložnosti, najkasneje v roku ene ure. So pa izjeme, ko ženska rabi več ur, da odpiše, zato ker je v službi ali pa na pregledu pri zdravniku, ima mogoče izpit, je zunaj po opravkih in tako dalje. Kako ločiš, kdaj je ženska zasedena z delom ali opravki in kdaj jo enostavno ne zanimaš dovolj? Bom razložil. Ko pošlješ ženski sporočilo in ona na njega odpiše čez nekaj ur, je važno, da opazuješ njen časovni odziv pri drugem sporočilu. Če bo tudi pri drugem sporočilu rabila več ur, da ti odpiše, to nakazuje, da je nisi dovolj privlačen, ima do tebe nizek interes. Namreč, ko ženska odpiše na prvo sporočilo, ima zagotovo na razpolago najmanj nekaj minut, da ti takoj odpiše na drugo. Če ne bi imela čas, ti ne bi mogla odpisati v danem trenutku na prvo sporočilo. Torej, ko odpiše, ti signalizira, da takrat ima čas in opazuje časovno obdobje pri drugem odgovoru. Zelo važno je, da potem, ko ti prvič odpiše, da njeno odpisovanje teče hitreje. Drugače ti sporoča, da jo ne zanimaš dovolj. Če ti na sporočilo odgovori šele drugi dan ali čez nekaj dni, potem na to žensko pozabi. Nima resničnega interesa za tebe in ti je odpisala samo iz vljudnosti. Če ima ženska do tebe interes, ti bo odpisala v istem dnevu, a dlje časa rabi, manjši njen interes za tebe. Recimo tudi, če je v službi, lahko odpiše na skrivaj, če ima to možnost. Razen nekateri poklici, kjer ni mogoče imeti telefona zraven sebe, drugače pa, ko konča službo ali upravki, ima čas, da odpiše. Najboljši čas, da ženski pošlješ sporočilo in opazuješ njen časovni odziv, je popoldne ali proti večeru. Zjutraj jih večina dela, ni pa pravilo. Zdaj bom pa povedal posamezne primere, kjer je časovno odpisovanje manj pomembno in kjer bolj, ter kaj narediš v danih situacijah. Prvi primer. Če žensko še nisi bil na prvem zmenku in si njeno telefonsko dobil bodi si na internetu, bodi si nekje zunaj, je to, kdaj odpiše na tvoje sporočilo, manj pomembno. Ni pa pomembno zato, ker te še ne pozna in njena privlačnost za tebe ni dovolj visoka. Šele po zmenku, če ji boš uspel dvigniti interes, bo do tebe čutila višjo privlačnost in posledično bo imela interes, da te piše čim prej, saj želi biti s tabo. Imel boš primere, ko ti bo ženska hitro odpisovala tudi pred prvim zmenkom in to je dober znak, da si ženski že v štartu dovolj privlačen, a takih primerov bo malo, razen če si res privlačen alfa moški. Vsi ostali imamo enako statistiko. Štartamo z nizkim interesom in ga dvignemo na zmenku. Če ženska po prvem zmenku še zmeraj rabi čas, da ti odpiše, pomeni, da ji nisi uspel dvigniti interes in boš naredil na drugem zmenku. Če pa tudi po drugem zmenku še zmeraj kaže znake nizkega interesa ali manipulacije, potem prekini vse stike z njo, saj nisi zares všeč in se je odločila dobiti s tabo zaradi poslovne odločitve. To pa veš, kaj pomeni, če se ne poslušaš že prej. Zdaj pa pozor, če se poskušaš dogovoriti za prvi zmenek preko SMS sporočila in ženska odgovori šele čez nekaj ur in če je ti odpisala tako, da moraš tudi ti nekaj nazaj odgovoriti, to narediš enako čez nekaj ur. Bog ne daj, da ji odpišeš takoj, izpadel boš manj vreden od nje. Tudi če imaš čas, se dolgočasiš, kakoli, nikar ne odpisuj takoj na sporočilo. Če je rabila 3 ure, da ti odpiše, potem ti odpišeš najmanj čez 2 ure ali več, ampak samo v primeru, da moraš odpisati, drugače ne odpišeš in se bosta videla na zmenku. Drugi primer. Če se dopisuje žensko, s katero se poznata že nekaj časa, mogoče sta sodelavca, mogoče si v njenem friend zonu, mogoče je soseda in sta že govorila prej in tako dalje. Torej, če se že poznata in jo poskušaš zapeljevati preko SMS sporočil, potem boš naredil sledeče. Če ti odpisuje takoj, potem ne rabiš taktizirati. Če bo pa na prvo sporočilo odpisala čez nekaj ur, pa v tej situaciji, kjer se že poznata, odreagiraš drugače kot v prvem primeru. Odpišeš v roku 15 do 30 minut na njen odgovor, seveda, če imaš čas,
drugače predsko lahko, zato da uloviš njen interes. V tem primeru je njen interes pomemben, zato ker se že poznata. V prvem primeru, kjer se še ne poznata, boš interes dvigoval na zmenku. Tukaj je pa že fiksen, saj te ženska pozna in ni kaj dosti več, kar bi lahko naredil na zmenku. Ravno zaradi tega jo odpišeš v roku pol ure, da vidiš njeno časovno reakcijo pri drugem sporočilu. Če tudi pri drugem sporočilu odpisuje več ur, ti daje vedeti, da ji nisi dovolj všeč in jo zanimaš samo kot prijatelj, ne zgubljaj čas tako žensko. Če ti je pozabila odpisati na sporočilo isti dan, te ti odpiše šele drugi dan z opravičilom: "Sorry, pozabila sem odpisati," ti je dala vedeti, da jo ne zanimaš. Namreč, če bi bil zares všeč, bi mislila na tebe, ne bi pozabila v nobenem primeru. Ko pa za tebe nima resničnega interesa, pa lahko pozabi odpisati, saj na tebe sploh ne pomisli in noče izgubljati čas s tako žensko, saj bi se dobila s tabo samo za druženje kot prijatelja, brez romance. Enako velja, če pri dopisovanju kar naenkrat ne odpiše več, ne zanimaš jo. Ne rabiš razbijati glave, a so to mešani signali ali kaj se dogaja. Odpisovala je do zdaj in kar naenkrat ne odpiše več. Lahko da si je zdolgočasil ali pa si napisal kako neumnost in nisi ji več zanimiv. V vsakem primeru to pomeni, da jo ne zanimaš. Ne poskušaj podvajati sporočila, saj boš izpadel obupan. Če si zares všeč, bo odpisala zmeraj. Tretji primer. Tvoja punca kar naenkrat rabi več časa, da odpiše na tvoja sporočila. Prej je odpisovala hitro, sedaj pa si vzame čas. To je jasen znak, da je do tebe izgubila privlačnost in mora spremeniti obnašanje. Da ji dvigneš nazaj privlačnost do tebe, drugače te bo začela varati in te bo sčasoma zapustila, ko ti najde zamenjavo. Kako to narediš, mi piši in dal ti bom navodila. Tako, da naslednjič lep pozdrav!